Pozdravljeni! Predstavitve ekipe za prihajajočo sezono 2023 so v polnem razmahu. A to ne pomeni, da v Formuli 1 ni drugih novic. Poglejmo si skupaj, kaj se je zanimivega zgodilo v preteklih dneh. Tudi danes se bomo, kot običajno, srečali s štirimi različnimi sklopi novic, kjer seveda bodo zavzete vse tiste zanimivosti, ki verjetno marsikoga izmed vas bodo pritegnile, ampak niso tako pomembne kot, na primer, predstavitve barvnih shem oziroma novih bolidov za sezono 2023. In tudi tokrat, kolikor vas zanima, dobite vse bližnjice do citiranih člankov, navedene v samem opisu. A da ne bomo predolgi in upam, da tudi ne preveč dolgočasni, je najbolje, da začnemo z našim prvim sklopom. V prvem sklopu se bomo ustavili pri izjemno dobri analizi, ki je bila objavljena na italijanski verziji spletnega portala motorsport.com 6. februarja leta 2023 seveda. In tu se piše o tem, kako Honda pravzaprav nima nobene strategije v Formuli 1. In če se kdo izmed vas spomni, smo tudi na tem kanalu pred nekaj dnevi govorili o tem, kako Honda pravzaprav v prihodnjem obdobju od sezone 2026 naprej nima nobene ekipe. Namreč v prispevku, ki je govoril o novih ekipah in novih dobaviteljih, praktično ni bilo težko priti do istega zaključka. In če malce povzamemo, kaj se je dogajalo s Hondo. Namreč konec sezone 2021 so uradno izstopili iz sveta Formule 1. Postali so zunanji dobavitelj za Red Bull Powertrain. In seveda, ko je Max osvojil svoj drugi naslov med vozniki in Red Bull seveda osvojil naslov med konstruktorji, so se nekako začeli zavedati te svoje napake, in skozi stranska vrata se je njihov napis znopet pojavil na pokrovih pogonskega sklopa tako pri Red Bullu, kot seveda pri skuderiji Alfa Tauri. V tem valu navdušenja so tudi postali uradno dobavitelj za tisto novo obdobje v sezoni 2026 in naprej. A pri predstavitvi barvne sheme Red Bulla RB19 smo zvedeli, da v tistem obdobju bo Red Bull Powertrains sodeloval, bil pod pokroviteljstvom Forda. In kar naenkrat Honda je izpadla iz te velike igre. Pravzaprav zaradi tega, ker nimajo neke jasne slike, kaj bi radi. In podobna zgodba je tista, ki je pripeljala do nastanka ekipe Brown, na to tovarniške ekipe Mercedes, ampak v resnici dobro vemo, da v začetku je bila to Honda. In pravzaprav bolid ekipe Brown je bil sprojektiran pod nadzorom Honde, le takrat motor je bil ugrajen Mercedesov. In seveda, dobro nam je znana zgodba, da so pobrali oba naslova. Medtem, ko je Honda kot konstruktor ostala praznih rok. Zopet, zaradi, bodimo iskreni, pomankanja neke strategije, nekega videnja v prihodnost, kaj bi se rado imelo. A vidimo, da zgodba se tu ponavlja in vprašanje bo, kje bo Honda kot dobavitelj pogonskega sklopa končala v sezoni 2026. Ampak do takrat je še kar nekaj sezon. Zanimivo bo tudi videti, kakšen bo odnos med Red Bullom ter Hondo
ampak to je že zadeva za druge komentarje. Pojdimo sedaj k našem drugem današnjem sklopu. Marsikdo izmed vas je zasledil, da so pri skuderiji Ferrari objavili uradno ime bolida sezone 2023. In tu povzemam enega izmed mnogih virov, namreč članek, ki je bil objavljen na spletnem portalu RaceFans 7. februarja. In kot smo videli tudi na predstavitvi, se bo letošnji Ferrari imenoval SF, pomišljaj, 23. In mnogi so dejali, da to poimenovanje je nekako standardno, klasično, nekaj, kar bi lahko pričakovali. Ampak mnogi niso opazili malenkosti, ki vso to teoretiziranje postavi na glavo. Namreč videli bomo, da pri skuderiji Ferrari prvič uporabljajo tak sistem imenovanja. In mnogi boste sedaj začudeno pogledali, zakaj. Saj v sezoni 2021 je bolid imel podobno ime. Podobno, ampak ne enako. Namreč biti moramo natančni SF, pomišljaj 23. Sedaj si bomo malce ogledali, kako se je spreminjalo ime oziroma sistem poimenovanja. Bolidov skuderije Ferrari vsaj skozi turbohibridno ero. In verjemite mi, imeli boste kaj videti. V sezoni 2014 se je bolid imenoval F14T, kjer T naj bi pomenilo turbo, čeprav v klasičnih poimenovanjih skuderije Ferrari T pomeni transversale, torej tiste bolide, ki so imeli počez postavljen menjalnik. Tu poznamo seveda družini 312 in 412, oba te. In že v naslednji sezoni se je zgodila sprememba. Iz F14T smo prišli na SF15, pomišljaj T. In bolid, v katerem sta tekmovala Kimi Räikkönen in tudi Sebastian Vettel, je bil dokaj uspešen. Ampak ne tako uspešen, da bi se ta sistem poimenovanja ohranil. Namreč v naslednji sezoni so se pri skuderiji Ferrari verjetno spomnili tistega, kaj pomeni te. Bolid v sezoni 2016 se je imenoval SR16, pomišljaj H ali hybrid, hibriden. In seveda drugače sistem je bil enak. Še zopet ne tako razpoznavan, ne tako uspešen, da bi se ohranil. Sezona 2017 in znameniti SF70H. Izginila je letnica, ampak izginil je tudi pomišljaj. Sedaj se lahko sprašujemo, kaj so imeli pri skuderiji Ferrari toliko proti tistem pomišljaju. Ne vem, izginil je. V naslednji sezoni smo videli edino ponavljanje tega sistema skozi celotno turbohibridno ero. Z eno veliko pomankljivostjo, namreč v sezoni 2018 so pri Ferrariju imeli SF71H, torej bolid, ki je praznoval 71. obletnico. Verjam, marsikoga tako poimenovanje ni pritegnilo. V sezoni 2019 SF90. In seveda na to v sezoni 2020 tisti znameniti, ampak presneto počasni SF1000. A zgodba se začne zapletati, kajti prihajamo do sezone 2021. In tu smo imeli Ferrari SF21. Ampak SF21 brez pomišljaja.
Seveda, na to je sledila sprememba v pravilniku in lani, ker je bila 75. obletnica Ferrarija, smo imeli bolid, ki se je imenoval F1, umišljaj 75. Sistem, o katerem smo že govorili, je podoben tistemu, ki smo ga videli naprimer v sezoni 1989, ampak pustimo sedaj to. Letos, v sezoni 2023, se bo bolid imenoval, kot sem že omenil, SF-23. In tu ste lahko opazili to veliko razliko v tem sistemu, ki nima po mojem videnju nobene logike. A mnogi avtori so to spregledali in ne govorim samo o tistih, ki na hitro nekaj napišejo, da napolnijo stran v svojem portalu. Tudi znameniti Leo Turini 7. februarja je objavil to novico v svojem blogu, kjer lepo navaja, da se nov bolid skuderije Ferrari imenuje SF23, brez pomišljaja. A vidimo, da tudi resnim strokovnjakom, kdaj pa kdaj zmanjka kapacitet, da bi lepo lahko sledili tistemu, kar se izmišljajo strokovnjaki za marketing pri skuderiji Ferrari. In verjamem, da marsikdo izmed vas tudi težko razume, zakaj gre. A pojdimo k našem tretjem sklopu. V našem tretjem sklopu se bomo pa ukvarjali s temo, ki bo marsikomu morda na prvi pogled neprijetna, ampak videli boste še kako pomembna. Namreč govorili bomo o tem, koliko neosnovanih govoric kroži v takšnih in drugačnih medijih Formule 1. Najprej se bomo ustavili ob tistem, kar je pisalo v članku, objavljenem 7. februarja na spletnem portalu motorsport.com in govorili bomo o tem, kako Porsche ne bo vstopil v Formulo 1. In drugič, zopet na spletnem portalu motorsport.com, v članku objavljenem 8. februarja o tem, kako Cosworth ne misli priti v svet Formule 1. Pred časom je verjetno marsikdo izmed vas zasledil novice o tem, kako naj bi Porsche dobesedno odkupil Williams in skupaj z legendarnim pokroviteljem Gull nekako poustvaril tisto, kar je bil v svetu vztrajnostnih dirk, Tim Wyatt. Ne vem, odkot mnogim avtorjem to vedenje, ampak glavni odgovorni pri Porscheju so vse take navedke označili kot smešne. In to je navedeno v članku. In seveda, zadeva je lahko zabavna, ampak mnogi navdušenci, še posebej tisti, ki niso vešči dogajanja v Formuli 1, so lahko takim govoricam nasedli. In sedaj sledi morda tudi večje ali manjše razočaranje. V drugem primeru se je zadeva še bolj obrnila na grotesno stran. Namreč Cosworth z prihodom Forda nima v Formuli 1 več nobene zveze. V davnih 60-ih so seveda pri Fordu plačali Cosworthu razvoj legendarnega DFV in seveda v zameno smo videli napis Ford na pokrovih ventilov. In seveda kasneje je Ford tudi kupil Cosworth, ampak ga je seveda tudi prodal. Torej, s Fordom ni nobene poslovne navezave. In mnogi izmed avtorjev verjetno ne ločijo, kaj je Ford in kaj je Cosworth. Ko so zaslišali o prihodu Forda v Formulo 1, so takoj v zgodbo navlekli Cosworth, čeprav Formula 1 v tem trenutku ni v njihovih načrtih, niti ne onih dolgoročnih. In zopet vidimo, kako v nekaterih virih avtori skrbijo bolj za to, da napolnijo prazen prostor, ki se je znašel v njihovih stolpcih, na njihovih portalih in svoji publiki, svojim pravcem, a raje povedo tisto, kar si leta želi slišati,
ni tisto, kar je resničnost. Ampak prej ali slej resnica pride na dan. In takrat bi si kdo želel tudi kakšnega popravka. Ampak verjamem, da ga ne bomo dočekali. Seveda ne pri takih novicah, ki ne temeljijo na ničemor. A pojdimo še na naš zadnji sklop. Za konec pa še tematika, ki bi znala biti za marsikoga izmed vas tudi zanimiva. Verjetno ste opozili v raznih virih izjavo Aleksandra Gurca. Povzemam tisto, kar sem prebral na spletnem portalu GP Blog 5. februarja. Namreč, Alex Wurz je zaskrbljen nad številom dirk v svetovnem prvenstvu Formule 1. Pravi, da za enkrat je še vse pod kontrolo, ampak v prihodnosti bi lahko bili vozniki na meji izgorelosti. In res, v sezoni 2023 bomo imeli 23 velikih nagrad, sprva jih je bilo planiranih 24. In razumem Wurza, da je zaskrbljen. Še nikoli poprej svetovno prvenstvo Formule 1 ni bilo tako dolgo, ni imelo toliko postaj. Ampak vprašajmo se, ali v preteklosti so vozniki Formule 1 vozili samo svetovno prvenstvo Formule 1. Namreč dal vam bom primer, ki sem ga že večkrat omenil. Leta 1965 je Jim Clark bil svetovni prvak Formule 1. Takrat v koledarju je bilo 10 dirk. Jim Clark je zmagal 6 velikih nagrad. S tem, da je izpustil veliko nagrado Monaka, ker je bil zaseden z dirko za 500 mil Indianapolisa, ki jo je mimo grede tudi zmagal. A poleg tega je bil prisoten sredi prvenstva Formule 1 tudi na tasmanskem prvenstvu, kjer je zmagal 4 dirke in seveda bil prisoten na vseh 7 dirkah te nekoč znamenite serije. In konec koncev, ko je imel proste vikende, se ga je pogosto videlo tudi za volanom Formule 2 v evropskem in angleškem prvenstvu. Evropsko prvenstvo v sezoni 65 je imelo 15 dirk. Jim Clark ni bil prisoten na vseh, ampak vseeno jih je izmagal 5. Torej vidimo, da že takrat so bili vozniki prisotni na takšnih ali drugačnih dirkah skoraj da vsak vikend. In v 60-ih letih so vozniki umirali za volanom bistveno bolj pogosto kot v kasnejših letih. In tudi že omenjeni Jim Clark je umrl 3 leta kasneje na dirki Formule 2, ko je ustrajal pri tem svojem maratonskem udeleževanju kakršne koli dirke. Pa naj si bo Formule 1, Formule 2, dirk za 500 mil Indianapolisa ali turnih avtomobilov, relijev, odvisno kako je bil tisti vikend zaseden. Torej, vidimo po eni strani, da Aleksander Wurz je izrazil nekako upravičeno zaskrbljenost, ampak po drugi strani lahko tudi razumemo, da vozniki si želijo dirk. Zato dvomim, da se bo število dirk zmanjšalo, še posebej zaradi nekega razloga izgorelosti. In verjamem, da marsikdo je zdaj pomislil, da mene take tematike ne prizadanejo. Namreč še kar nekaj let objavljam prispevke vsak dan, ne glede ali je praznik, ali je sezona, ali je premor, ali je bilo kaj drugega. A o tem seveda bomo govorili verjetno kdaj drugič. Za danes, za tokrat 6. komentar novic v letošnjem letu, je pa to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.